Novo leto, novi začetki in ponavadi je to čas, ko smo res najbolj nabiti, ne, z enim upanjem, pa cilji, pa željami in imamo v bistvu v tem času, torej v januarju, daleč največ motivacije. Tako da, če kater mesec je smina, pa smo te ta mesec res vsi pripravljeni poslušati in te upoštevati, ne, ker se veš, ostale mesece smo malo tako, ampak zdaj januar smo pa, dej Jasmina, kao še povedala. Yes, to! Končno mesec, ko bom dobila pozornost v rubriki Biohacking in mogoče tudi kakšnega novega gledalca in spremljevalca te rubrike. Ne, res sem vesela za to priložnost in za to možnost. In tukaj poudarjam in apeliram na gledalce, da mi ne rabijo čist nič verjeti. Okay. Naj sami probajo, pa bojo v bistvu dobili ta feedback. Ker decembrski biohacking nekako na svete, ne vem, glih koliko ljudi je upoštevala, ne? Ampak januarja imamo to motivacijo, imamo to energijo, dajmo jo izkoristiti, zato je danes res moj cilj, da v kratkem času, kolikor pozornosti imam od ljudi, povem tiste stvari, ki so najbolj nujne, nič verjet, naredite in javite se. Ja, zdi, kar bomo naredili, ker zdaj smo, ne, zmotivirani. Torej za začetek, januar, hujšal bomo, ne? Največja in prva napaka, ki absolutno ne paše v ta mesec, to je še vedno mesec, kjer imamo potencial ledvic, ki jih moramo paziti, in pa mesec, ko ne telovadimo, ne hodimo na fitness. Ampak vsi fitness januarja opisujo, množični obiski fitnessov, ne? Ne, napaka. Zdaj nobenega fitnessa, nobenega švicanja, nobenih solatk, nobenih diet takih močnih, nič od tega. Zdaj je čas, da mi še vedno podpremo potencial ledvic, kar pomeni, da v resnici radiramo grehe iz decembra. To pomeni, da ponovno vzpostavimo prebavo, tako kot mora biti, občutek lahkotnosti v tem smislu. Ker zdaj smo napihnjeni vsi, ne? Da uživamo kuhano hrano, sfermentirano kislo zelje, repa in take zadeve. Črna hrana, ogromno stročnic, ogromno začimb, ki bodo grele. In kot posledica bo seveda tudi prišlo do tega, da bomo zgubili kilograme. Ampak jaz bi ti najraje to ponazorila za zgodbo Tine in zgodbo Nine. Ok, pa dajva. In pol bojo gledalci sami povejali, so Tina ali so Nina. Tim, ja. Ja. No, dajmo, ja. Da slišam. Torej, Tina bo s prvim začela na polno. Hodila bo okrog, se nadihala svežega zraka, jedla bo fermentirano hrano, še vedno bo dovolj počivala, meditirala, torej izognila se bo fitnessom, pila bo dovolj vode, kar je najbolj bistveno, in Tina bo res speljala ta januar mirno, tako, kot je treba. Še kakšno knjigo bo prebrala, ne bo, ne vem, hodila na zabave, pa ne vem, karkoli. Ne? Okay. Potem mava pa Nino. Kaj bo delala Nina? Nina bo tudi začela na polno, ampak res na polno. S prvim bo jedla sam še solatke, pa mogoče kakšne smutije, v fitness se bo vpisala, začela bo trenirati, švicati, cukra nobenega ne bo jedla, ali pa sploh bo zelo malo jedla. Zelo drastičen, ne, se bo lotila tega. To, okay. Zato, ka ona bo zdaj shujšala. Seveda, ja. In vsak dan bo hujša. Vsak dan bo hujša, Nina bo popolnoma izčrpana, imela bo občutek, da ko pogleda samo eno zadevo, da jo že ima na riti, a ne? Oziroma ne, zdaj so moderne velike riti, ja, na trebuhu. Se pravi, Nina bo povsem izčrpana in potem, kaj se bo zgodilo? Zdaj pa, kje bosta pristali Nina in Tina 1.3., 1. marca recimo, to je zdaj zanimivo pogledati, a ne? No, to me pa najbolj zanima. Torej, Nina bo odnehala, ker se bo izčrpala, verjetno jo bojo že pustni krofiči zavedeli in bo vse spustila in bo šla v akcijo v tem smislu, da bo, da se bo malo zapustila v tem smislu, jezna bo na sebe, krivdo bo imela, sram bo imela in ukvarjala se bo s vsemi temi čustvi. Sicer po veliki noči bo spet napolno zagrabila zaradi misije Beachbody 2023, ali? In bo spet napolno zagrabila z istim sistemom.
da bo zelo malo jedla, same neke solatke in tako naprej. Telovadla, okay. Pa ful telovadla, pa spet, da bo izčrpana. Hmm. Ampak Nino bo povozila spomladanska utrujenost. Totalno jo bo povozila, ne bo mogla spati, oziroma bo hotla sam spati, pa nikoli se ne bo dovolj naspala. Kje pa bo Tina? Naša Tina, ki je jedla juhce, bogato, z maščobami, polno hrano, je uživala in tako naprej. No, evo, Tina, ta pridna, bo pa zdaj pokala od energije. Odlično se bo počutila v svoji koži, zgubila bo kilograme, ki si jih je mogoče pridobila, imela bo odličen občutek, zadovoljna bo sama sabo, predvsem bo imela pa tok energije, da bo pokala, kakor pokajo ognjemeti v dneh po novem letu oziroma za novo leto. Ona bo dejansko prvega, tretjega kar raketa. Wow. No, pa mene ta Tina Tim kar zelo všeč. Pa tudi nič drastičnega, ni nič ne utrpela. Ne? Tina ne bo trpela, Nina bo pa fest trpela in to zaradi sebe. Torej, še enkrat, zdaj ni čas za telovadbo, švicanje in solate. Okay. Razen, če je ta solata fižol pa zelje. Torej, govorim, ki so fermentirana hrana. Ja, okay. Ja, ja. In Tina bo naredila še eno ključno zadevo v januarju. Da naredim povzetek. In to je, da bo užila res veliko te fermentirane hrane, tople hrane, juhc, maščobe, ne bo se izognila maščoba, maščobe mi rabimo, a ne? In pa kaj bo naredila tale tudi protokol 25 dni sijoči, mlajši in tak naprej in bo spila vsako jutro eno merco formule za jetra pa za črevesje, pa eno žlico mikrobioma. To je to. To je to. Zelo, zelo, zelo preprosto. In res apeliram na ženske, ne si delati škodo, ker to je dobesedno nasilje ja. Nad našimi adrenalnimi žlezami, nad našimi ledvicami in je proti temu, kaj narava dela. In s tem si naredimo ogromno zadev. Nina lahko pride do popolne adrenalne izčrpanosti, do izgorelosti, do hormonskih težav težkih in ko si ti, bom rekla zdaj grdo, debel pa s hormonskimi težavami, pol pa ni tuk simple slušati. Pa seveda jojo efekt, ne, se veš. Ja. Toink, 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 ne? Ja, imamo ogromno ljudi, tudi v Sloveniji, ki so znani in ki imajo obdobje, ki ful skušajo, pa se zredijo, pa skušajo, pa se zredijo. Kje na koncu pristanejo? Z adrenalno izčrpanostjo. Pa še mogoče z depresijo zraven. Malo poglejte. Jaz, Mina, ti imaš pa zihar zdaj, kakšen že recept pripravljen, ki ga boš seveda z nami delila, torej kako v bistvu še bolj v tem januarju pravzaprav potreti. Kaj jest, ne? In kaj jest, ja. Kaj jest. Vsi recepti, kar nekaj jih je, so v priročniku 30 dni brez sladkorja. To znamo. Na brezplačni, zavihek brezplačno na spletni strani, lahko to najdejo, ali pa s QR kodo, ki bojo nekam dal. In na takšen način lahko vidiš, kaj vse bi jedel, na kakšen način, to so super recepti. Res so, ja. Kar pa se tiče sicer kislo repa, kislo zelje, stročnice vseh oblikah, vse nekaj na žlico, toplo kuhano, in pa dost spata, ne, smo rekli. Spanje. Pa nič fitnessa, nič fizičnih močnih vat in tako naprej. Od dopolnil pa v tem mesecu prisegam na tele dve zadeve, zato ker to deluje kot radirka za vse grehe, ki smo jih naredili. In sicer pridnija, veste, je tole super. Jaz nisem pridna, pa tole jemla, pa se mi zdi, da sem ful pridna. Ja, kaj? Ha. A boš rekla, Ne, zato, ker so vlaknine, zato, ker so zelišča in to dela na črevesje, na jetra, vse tam, kjer smo zdaj delali dejansko napako. Zjutri spiješ in je to. Potem pa še ena žlica mikrobioma, imaš lih za 25 dni, imaš celo tole, spiješ. To je jutranja rutina.
od dopolnil rabiš samo to narediti, znaš drugega. No, mi grede, ne, ko si ravno pri dopolnilih, torej pri formuli za jetra in črevesje in pa pri mikrobiomu, torej v tem mesecu, ker skrbimo seveda za uravnoteženo prebavo, vas bomo še mečka dodatno podprli in to s čudovitim darilcem, keta granola, torej s črnim ribezom, popolnoma brezplačno, torej ob nakupu teh dveh prehranskih dopolnil. Zares super zajtrk. Ti to tudi prakticiraš, a ne da? Ja, veliko maščoba, pa nič nima ogljikovih hidratov. To je to. To je to. Super, odlično. Jasmina, hvala ti za vse informacije. Zdaj pa veselo na delo, dragi gledalci in gledalke. Ne še, ne na delo. Ne? Počivat! Ja, tukaj not veselo na delo. Ja, ja. Pa pančkat pa počivat. Tako, ja.